Neodvisna zveza šoferjev in avtomehanikov Slovenije je na poligonu Lučica pri Polzeli organizirala drugo državno prvenstvo. Tekmovali so v hitrostnem reševanju testov, znanju cestno-prometnih predpisov ter v natančni vožnji. Z avtobusi in tovornimi vozili do in nad 5 ton so se pomerili na poligonu z ovirami, sodniki pa so jim merili tudi čas. Tekmovalci so morali premagati 12 ovir. Med drugim so se pomerili v bočnem parkiranju, v vožnji na zagozdo, podiranju količkov, parkiranju v garažo ter drugimi. Organizatorji so se zelo razveselili dobre udeležbe, saj so se tekmovanja udeležili šoferji iz vseh 9 združenj zveze. V kategoriji tovornjakov do 5 ton je zmagal Štefan Ozvaldič, nad 5 ton pa Zlatko Hribernik. V kategoriji avtobus in hitrostno reševanje cestno-prometnih predpisov se je najbolje izkazal Branko Petek. Vsi našteti so iz ZŠAM Savinjska dolina. Prehodni pokal je tudi letos osvojila domača zveza Savinjske doline. Drugo mesto je dosegla ekipa Laškega, tretje pa zveza šoferjev in avtomehanikov Velenje.